Danas su na vrsti akordi G-dur, G-mol in G7. G-dur smo že spoznali, torej je takšen, kazalec drugo polje tretja struna, sredinec drugo polje prva, prstanec tretje polje druga. Četrto struno lahko igramo prazno ali pa dodamo mezinca na četrto polje na četrto struno. To je G-dur. Zdaj, če držimo ta prijem, naredimo manjšo menjavo, da pridemo do G-mola. Tukaj, kjer je bil kazalec, damo zdaj sredinca, kazalca pa postavimo na prvo polje prvo struno. In vse štiri strune zaigramo z desno roko, torej takole. G7 primemo pa takole, kazalec prvo polje druga, sredinec drugo polje tretja in prstanec drugo polje prva. Torej G-dur, G-mol in G7. Velikokrat boste zasledili menjavo med G7 in C-dur. To pa naredimo samo tako, G7 in potem te dva spustimo in damo prstanca na tretje polje prvo.